Danes gremo v državo, kjer se je na obali, po zločinu iz strasti, iz morske pene rodila boginja lepote in ljubezni, Afrodita. Dobrodošli v evropskih stoječih novicah. Ste uganili? Obiskali bomo Ciper, tretji največji otok v Sredozemskem morju. Za italijanskima Sicilijo in Sardinijo. Tako po površini, kot po številu prebivalcev. Članica Evropske unije je Ciper postal 1. maja 2004. Evro pa uporabljajo od 1. januarja 2008. Ciper je predsedniška republika, kar pomeni, da je predsednik republike tudi predsednik vlade. Glavno mesto je Nikozija. Otok pa šteje nekaj preko 800 tisoč prebivalcev. Republika Ciper sicer obsega ozemlje skoraj celega otoka, vendar nadzoruje le južni dve tretjini tega ozemlja. Severni del otoka je leta 1974 zasedla Turčija in ustanovila Turško republiko Severni Ciper. Čeprav te države razen Turčije ne priznava nobena druga država. V tem delu Cipra se kot plačilno sredstvo uporablja turška lira. Ciper se je Evropski uniji pridružil kot de facto razdeljen otok, vendar je njegovo celotno ozemlje del Evropske unije. Ciprski Turki, ki imajo potne listine Evropske unije ali so upravičeni do njih, so državljani Evropske unije. Ciper ima dva uradna jezika, grščino in turščino. Samo grščina pa je tudi uradni jezik Evropske unije. Arheološke najdbe kažejo, da je bil Ciper naseljen že v kameni dobi. V dolgem obdobju se je razvila bogata kulturna dediščina. In čeprav je bil Ciper večino časa pod tujo vladavino, je uspel ohranjati svoj grški jezik, kulturno dediščino in zadržati grško identiteto. Med znamenitostmi moramo omeniti najvišjo goro Olimp, samostan Kikos in Afroditino skalo, antično mesto Salamis ter arheološko najdišče v Pafosu. Kaj pa hrana? Res, da je odvisno tudi od tega, na katerem delu otoka ste. A ciprska kuhinja je prvotno mediteranska kuhinja, zelo podobna grški. Uporabljajo veliko oljčnega olja, zelišč in začimb, ki spominjajo tudi na azijsko kuhinjo Srednjega vzhoda. Najbolj znane specialitete, ki jih velja poskusiti, so meze. To so pravzaprav tradicionalne predjedi, ki jih postrežajo na plošči, na kateri ne sme manjkati oliv, jogurta, zelenjave in sira. Zelo poznan je feta sir, soljen beli sir iz kozjega ali ovčjega mleka. Dobili pa boste tudi tipične grške jedi, kot so tzatziki, osvežujoča predjed iz grškega jogurta, kumar, česna, soli, poprova mete ali kopra, sovlaki, meso na nabodalih ali kot sendvič, običajno piščančje meso ali jagnjetina, musaka, večplastna jed iz jagnjetine, jajčevcev in paradižnika, šeftalija, to je jed iz govejega mesa, čebule, paradižnika in zelišč, pripravijo pa tudi odličen humus, namaz iz sezamove paste in čičerike. Med najbolj znanimi jedmi je halumi, blago slan, gumijaste teksture, sir izdelan iz kombinacije ovčjega in kozjega mleka. Tisti, ki so že bili na Cipru, pravijo, da tam ne boste lačni. Kvečjemu se boste vrnili s kakšnim kilogramom več. No, naj le bo vedno in za vse dovolj. Lepo se imejte in pazite nase.